Predstavljamo vozilo Volkswagen Scirocco iz 116 tisuč preloženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec brez korzij in brez poškodb, zadaj levo roka, zmeti blažilnik, tehnično brezhibnem stanju, prav tako na desni strani roka, zmeti blažilnik, tehnično brezhibnem stanju, rezervoar za gorivo nepoškodovan, zaščite podvozja na desni ter na levi strani sta nepoškodovane, spredje levo roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično hranjeno, zaščita pod motorjem je nepoškodovana, spredje desno roka, končniki, manšeta ter zmetenje, v odličnem stanju. Sprednji odbijač ima na spodnjem delu manjše površinske praskice. Platišče spredaj levo, nepoškodovano. Pneumatika pa ima 6 mm profila, prav na levi strani vozila brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj levo, prav tako nepoškodovano. Pneumatika pa ima 5 mm profila, zadnji odbijač brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno je nepoškodovano. Pneumatika pa ima 5 mm profila, prag na desni strani vozila brez prask in brez poškodb. In še platišče spredaj desno, prag nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila.